kar sliši in tudi vi, dragi gledalci, se odločite vsak zase. Začnimo. Nina Pušlar je prva, bitka talentov prvič. No, smo glih pred mojim zadnjim nastopom. Po vseh teh mesecih nastopanja v oddaji Spet doma se mi zdi, da sem pridobila veliko pomembnih in pa prijetnih izkušenj. V tej priložnosti pa bi se tudi rada zahvalila vsem, ki ste me podpirali in ki ste glasovali za me. Danes vam bom pa zapela pesem New York, New York in upam, da vam bo všeč. Start spreading the news, how I'm living today. I want to be a part of it, New York, New York. My little town blues are melting away, right through. Dober večer, Nina, bila si, čestitke, to je aplauz zate, v tem velikem finalu bila si dobri dve minuti v New Yorku, kako je bilo? Super. Super je bilo. No, dobro, upam, da tudi kdaj greš v život, ja, ja, ne, in da to preizkusiš, ja. Dobro. Hvala za zdaj, se vidimo kmalu. To je bila Nina, številka ena.